Dober dan. Dober dan. O, zdravo. Kaj je to s tem? Pljučnico, ta gospod ima pljučnico, in tudi druge bomo videli, kaj imamo še izvida. Okay. To je ta oddelek, kjer sem preživel 40 let, ampak glede na to, da smo dežurali kar precej takrat, je vsako leto bi lahko prištel še 2 meseca dela, tako da je to dodatnih 80 mesecev. Medicina mi pomeni stil življenja. Prihaja na kontrolni pregled. Fizikalni status je normalen, razen kratkega šuma nad levo karotido. Profesor Voga nas je naučil, da medicina sicer je umetnost, ampak je pa tudi znanost. Se pravi, on je bil idealna kombinacija znanja, metodičnosti, natančnosti, po drugi strani pa tudi tega občutka, ki ga zdravnik dobi z leti iz dela in izkušnja. On se nikdar ni izmikal dežurstvom, dežurajo ravno toliko, kot mi vsi, delo je ravno toliko, kot mi vsi. In tako kot je v vojski, ko vojaki na prvi fronti spoštujejo samo tistega vojaka levo ali desno od njega, si njega moral spoštovati zaradi tega, ker se on ni izmikal. Indikacije za urgentno dializo, koliko procentov joda ima kordaron. Si pravzaprav niti nisem mislil, da so tako resno vzeli to. Lepo ali kasneje, nekako zvedel, ja pa vse to so se pa ljudje učili, zato je se trahko. In to mislim, da sem se skoraj tako za specialistične izpitujoče, res. Prvič sva se srečala, ko sem prišel kot mlad zdravnik na ta oddelek, in že takrat je napravil na mene izjemen vtis z neko svojo preudarnostjo, modrostjo, tako umirjenostjo. Kljub temu, da so tle ležali zelo prizadeti bolniki v kritičnem stanju, se je vse nekako tako zelo umirjeno, premišljeno odvijalo. Prvo srečanje se je zgodilo nekje junija leta 1971 na sprejemnih izpitih na medicinsko fakulteto v Ljubljani. Je Gorazd, kot ga jaz imenujem, pač profesor dr. Voga, nekako izstopal s svojim likom, lastnostmi, ki so že dajale vtis, da se bo iz njega razvila velika osebnost, medicinska in tudi nasplošno. Manjše področje, ja. Manjša hipokinezija. Pozabiti moraš na prosti čas. Zaradi tega, ker intenzivistov je pravzaprav vse posod premalo in zaradi tega je kar potrebno veliko časa preživeti v bolnišnici. Celo noč neko sranje imaš, pa delaš kar naprej, ne, potem težko nehaš. Ne. Druga stvar, ki je, se je potrebno stalno odločati in to hitro. Tako? Odlično. No, zelo zgodaj prepoznaš, da sam ne moreš kaj veliko napraviti. Zdravo. Da potrebuješ ekipo. Izjemen strokovnjak. On je lansiral številne nove tehnike zdravljenja, diagnostike na naš oddelek. Potem izjemen človek. Znal je poskrbeti za svoje bolnike, pa kot moj predstojnik tudi za nas zaposlene. Super, kaj pa je bilo? Je treba biti skromen, tudi v interpretaciji svojega znanja, zaradi tega, ker se vsak strokovni napuh zelo hitro obrne proti tistemu, ki je ta napuh sproduciral. Pacienti so ga imeli zelo radi, zaradi tega, ker on je na en tak umirjen način znal razložiti tudi najtežje stvari. Svojci so čutili, da je njihov, bi rekel, svojec v rokah nekega kompetentnega zdravnika, ki bo naredil vse, kar se da. Je pa relativno mlado, ne? Ja, 50 let. Vedno se je trudil, da je pacient dobil največ, kar je bilo mogoče. Ne? In to je vzpodbujal ves čas tudi v ostalih svojih kolegih. Sem počaščen, ponosen, da sem lahko sodelavec pri tej blesteči karieri zdravnika, učitelja, intelektualca, znanstvenika, pa še končno tudi dobrega družinskega očeta. Ko bo kdaj razmišljal, če je izpolnil svoje poslanstvo kot zdravnik in kot učitelj, mu kot njegov, bi rekel, nekdo, ki hodi po njegovih stopinjah, le rečem, da je naredil več, kot sam izpolnil, in da se mi vsi počutimo pravzaprav zelo ponižni ob takem vzorniku, kot je bil on.
bi rekel, da je to eno tako zasluženo priznanje na koncu ene velike kariere, enega učitelja, ki nam je dal zelo veliko in ki ga pravzaprav nikoli ne bomo pozabili. Se mi zdi pravzaprav premalo, bi mu dal še kaj več, pa ne vem, če se da dati več kot pa to priznanje. To je priznanje, ki izvira iz stanovske najvišje organizacije v Sloveniji. In takšno šteje. Tako da moraš biti ponosen in hvaležen.